Opa, pa smo nazaj ta veseli dan, z mano že nova gostja, ki nam je tudi prinesla darilo. Šalčke z našim imenom, ta veseli dan, živijo Tami. Zdravo, kako si? V redu, sicer sem še vedno žalosten, ker imam te šalce zdaj že nekaj časa, ampak še vedno ni nobene kave noter. Upam, da bojo to kaj zrihtali naši. Le, jaz ne vem, zakaj mene nisi poklical, bi ti jaz prinesla z naše sence. A imaš tudi to? Ja, seveda. Senca bara, je to tako prav? Je, tako je. In bi ti lahko svežo kavo, dobro kavo, zelo dobro kavo prinesla. Je to posnet? Je to posnet? Evo, bomo se zmenili. Zmenjeno. Ful hvala za šalčke, drugač. So lepe, Ana. A to ti prav delaš, ali kako? To jaz delam in v bistvu, karkoli mi prineseš, ne, ja. Tudi, če mi sam narišeš neko sliko, ti lahko spravim na šalčke. Pa ne samo na šalčke, lahko tudi na kakšne druge artikle, Ana. Na kaj še lahko daješ? Lej, recimo, kar se tiče keramike, se na večino šalce da to dati gor. Potem daš razne steklene izdelke, ploščice mogoče, na les se da tudi gor dajati, recimo sliko, ja. Tako da, v bistvu čist po svoji domišljiji, no. Še, mislim, da se da skoraj vsaka zadeva nekako toliko obdelati, ne, da pride pač tvoje zamisel gor. In tam so pa majce? Ja, to pa, če greva glihi šalčk, ne, iz tiska, greva lahko tudi na majčke, a ne? To so majčke, zdaj bo to nove majčke, naše senca bara, a ne? Ja. Ker se imenuje senca, a ne? In pri nas je vedno sonček. Okay. Če ga pričarajo gostje, drugače ga pa tudi kelnerca pač nekako privabi, ne? Ja. In imamo vedno sonček. Potem imamo, dobro, če ostanemo v pritisku, je lahko kar koli se da, to jaz sem imela žel takih in drugačnih, ja. Veliko imamo pač od podjetij pač reklame, ne? Ker lej, vsako podjetje si mora nekako reklamo narediti, ne? In s tem, da je prepoznaven, tako si moram tudi jaz narediti, ne? In s tem naredimo tudi kvalitetne majice, jakne, razne šale in take zadeve. A je to sitotisk? Ne, to je s folijami, fleksi, flox, folije, kar želiš. V bistvu to so take različne folije, ne, katere se da gor. So pa zelo obstojne, so kar pač tudi tehnologija je šla pač to gor, da v začetka, recimo, če se spomneš na morju, ne, sem ko so imel te štantija, ne. Dvakrat. No, take sem jaz sovražila, take nikoli nisem marala tega kupovati, ne. Tudi doma tega nikoli nisem probavala na tist papir, čeprav ga imam doma, ne, ampak najverš je zdaj že stara, ne. Ampak to je pa res obstojno, to lahko razteguješ, ne, to so pač različne folije, ima za raztezen material, recimo švic majca, veš, kaj je švic majca? Mišič majca, a je to to? Mišič majca, ja. No, če kaj športa, so te elastične majce zelo popularne in tudi na take majce se da fleks folija gor, a ne? Ja. In, ampak to je pa malo drugačna folija, da se lahko pač razteguje in tako, da ti ne poka. In tudi, če švicaš ful? Ne, to je, jaz recimo, ne, če povem, pri nas v senci imamo šalčke zdaj že cirka pol leta nekje in niti malo barve ni šlo dol in se pere v pomivalnem stroju za gostinsko pomivalni stroj vsak dan in ne vem kolikrat in niti malo barve ni šlo dol, ne. Zdaj, ko se bo šalca razbila, ne, ampak tudi te so zelo take vzdržljive, ne, takrat bo šla, ne. A to lahko samo na te, ki so pravilno ali lahko tudi na one ukrivljene? Lej, lahko se da tudi na ukrivljene, ampak to je pa pač malo drugačen postopek, recimo, ne. Morajo biti pa obdelane za sublimacijo. A ne, to je pač nek tak premas, a ne, gor, da se pač prime ta slika gor, a ne. Ker to je barva, katera se v bistvu nekako aplicira gor na te artikle preko vročine, preko pare. Pač ti to daš pod vročo zadevo, recimo preše so, a ne, prav posebne preše so, in to z vročino nekako prilepaš gor na pač ta artikel, a ne. In koliko šalc lahko sprintaš? Ja, kakor hočeš, ne? Hočeš. Ja, če hočeš tisoč, ti jih tisoč. Jaz to našemu šefu rekel. Ok, zmenjeno. Okay. No. Kaj pa je ti spol? Le, tole imam pa vezenine. Ja. To pa niso na roke vezenine, ki me marsikdo, jaz se toliko smejam, ne, ki pravi, a ti tako na roke pol vse delaš. Ma jaz bi to eno leto štrikala, mislim, dobro, ne, se znam jaz na roke tisto staro križci, pa ne, križci so bili, ne, znam to delati. Ampak to je pa tako, spet preko računalniške zadeve, a ne, preko določenega programa, a ne, pač narediš program, določeš šive, kako bi pač ta mašina pač vezla, a ne, in potem lahko prije tak artikel ven.
In spet lahko karkoli. In spet lahko karkoli. Zdaj si tukaj veliko, mislim, le barvo je lahko ful, neskončno. Ne? Samo potem tudi podaljšaš delovni proces, pa del časa dela, pa če eno sliko recimo. Tako da ja, da se pa vse od 3D vezenja se da delati. Veš te športne kapce, ki so, ki imajo... So odebeljeni, ali kaj? Ko so, ja, ko se prav navn na 3D, navn so tudi take zadeve se da delati. Jaz sicer tega nisem prinesla, imam pa tale logo, imam narejen pač v 3D-ju. Tako da se da tudi tole narediti, recimo. Ponovat se to uporablja bolj za športne zadeve, a ne? Na kapce. Potem imamo kapce, a ne? To so razne, ima to lahko vezenine daješ gor, lahko tudi na šitke daješ gor, lahko pač direktno vezeš, recimo, a ne? Pač zbere si pač nek logotip, tukaj si res, da si omejen pač malo z višino, pa širino pač vezenja, a ne? Tako da drugač pa načeloma gre skoraj vse gor, no? Drugač pa z našitki se da vse to rešiti, ne? Našitek naredim, kakor hočeš, pa prilimamo na kjerkoli mest, ne? Jaz imam ene par idej, ampak ti bom zaupil po oglasih, pa boš ti povedala, če se to da narediti. Dogovorjeno. Ok, prijemo nazaj. Dobro jutro nazaj v ta veseli dan. Z mano je Tami iz Senca bara, pa iz... Tiska in vezenin. Tiska in vezenin, hvala. Moram povedati, ne, spet nam je Peter Žibert prinesel malco in zdaj sem šel tam med oglasi malo ven. In je bil edini kebab, ki je bil tam, ne, in ga je že kamerman Luka Švigel, ga je mogel pojesti, ne, ga je mogel pojesti, ker... Te najbolj bi mogel za voditelja ostati, ne? Jaz pa tukaj lačen, on se pa tam za kamero se baše, ne? Evo ga, evo ga. Yeah. Bomo mi to zrihtali. Tami, povej mi, pa tudi šivaš, ne? Tudi šivam, ja. Kaj šivaš? Lej, dobesedno konfekcijo obvladam vso, a ne? Ampak... To je tako, ne? A veš, ne, če ti imaš številko, ne vem, 40, ne, ne moreš imeti 36, ne, ženske, govorim. Ja. In se mi je to zgodil, ne, in potem me nekdo drug spljuval, ja pa ne moreš toliko premalo, le, jaz čivam za stranke, ne. Ja. In je bilo toliko različnih ljudi, toliko različnih žel, ne, nekdo, ki je bil ful suh, je želel ful preveliko imeti, ne, zdaj, kaj jo se s tem ne bom ukvarjala. Ja. Tako da res delam tist, kar je meni všeč. Delam pač po naročilu razne, sej trenerkice delam, recimo, tudi plašče delam, ampak večinoma to za naše, recimo, ne? Za mojo družino in pač bližnje. Ja. Potem za otroke rada delam, prtičke delam, recimo, ne? To delam tudi za, naprimer, za razne hotele, za dom starejših občanov. Poroke? Poroke tudi, ja. To so razne želje, razni konfetki. Šalčke sem imela tudi za poroko, za narest, recimo, ne? Potem sem zraven še dodelala razne artikle, recimo, brisačke. Ja. A ne, brisačke so tudi zelo aktualne, a ne, je lahko ime gor, je lahko pač nek... Ime salona, ime lokala. Naprimer, ja. Naprimer, ne, tako da je zelo aktualno, recimo, a ne, veliko delam pa tudi z usnem. Ja. Tako da mi to kot... To nam je všeč. A ne, ne da? Ja. Si motorist? Ne. Imaš rad motorje? Ja, Ducatija. Na izgled. Ampak nisem pa tako motorist, da no, bi si pa usne ti pa očitno ugaja. To ne? Mi pa seveda, ja. No, v glavnem, z usnja delam hlače, jakne, razne. Recimo zdaj imam v projektu motoristično jakenco, ampak uno, šmeki varianto. Ja. In res eno tako, ki je ne moreš dobiti v trgovini. Ja. A ne? In to bom pol enkrat pokazala, ko bo, a ne, in recimo za otroke, ne, za otroke je zelo težko dobiti kakšne usnjene hlače, recimo, ne, jaz sem jih že kar nekaj naredila, recimo, ne, tako da so lušni, ampak otroci tudi malo prerastajo, tako da imajo za leto dve in potem je konc, v bistvu, ne, recimo, tudi preoblačila sem stole, recimo, razen tepetniška dela, recimo, ne, jaz se spravim v vse in gor je tudi vezenina in tudi zelo, zelo, zelo obstojna, ne, zadovisno, na kakšen materijal vzameš, ne, ponovadi sem to delala vedno iz usnja, no. E, a v usne lahko tiskaš oziroma vezeš, lahko, ali ja, moš imeti lahko, ja. Še poseben stroj, ne? Ne, ne, lahko delaš. To so pač posebne igle, tudi program moraš malo drugače. Igla mora biti drugače, program moraš narediti malo drugače, recimo, ne? Tako da ja, imamo tudi v Senca baru, imamo tudi stole, vse povezene, a ne? Tako da ja, tudi druge reklame sem delala že gor, tako da je že nekaj, no, po lokalih mojih artiklov. Kaj pa je tole? No, to je bila pa ena zadevca, želja pač ene stranke, a ne? Ja. To so neke kockice, obeski za ključe, a ne? Ja. In je bil I love you in razne
pikice, ne? Ja? Vsak dobesedno lahko igra človek, ne jezi se, ne? No, ok, tukaj sem pa potem še malo za senca barnila, to so res stare zadeve še, ne? In so kar dost dobro obdržale, ne? To sem mogla pač sama sestaviti, ne? Sama zašiti in jih je kar šlo, ne? Ampak je pa dolgotrajno, ne? Z tega, ker je mehan artikel in je pač potrebno kar nekaj dela, no, v bistvu. Torej, pač, če ti je ideja cool, se odločiš, pač, ja, to bom pa naredila. Ponavadi, lej, nikoli ne rečem, tega pa ne bom naredila, ja, ne? Razen, če sem res prepričana v to, da pač tega pa ne bom dobro naredila, ne. Probala bom in če ni lepo, če meni ni všeč, raj povem, lej, raj odstopam od tega, ne bom tega naredila, ne, in kot pa, da mogoče pride neka, nek grd artikel gor, ja. No. Tako da, ja, lej, marskej se, naše punce so spomnile, na primer, da hočejo imeti miniaturne predpasnike, a ne? Ja. Zato, ker imajo kikeljco gor potem, ne, in da se ne zgleda tako, kot da nima nič v spodi, ne. No, jaz sem izdelala pol miniaturne predpasnike, tako da ima zdaj čist lepe, ekstra in samo unikatne, no, predpasnike. A tako dobro reklamo delaš, da bom mogel iti kar pogledati, ne, če so kikeljce, a ne? Ja, to se pa dobro sem jaz spomnil. Zdaj delam glih, bom naredila neko majhno izložbico noter v Senca baru, kjer bojo tudi te moje artikli noter, da se bo dali tudi kaj kupiti, a ne? Drugač pa načeloma sem nekako pristaš tega, da naj pač vsak svojo željo, vsak svojo idejo naj pove, pa da naredim res unikatno zadevo, recimo, ne? Je bila ena punčka, ki je zelo lepo risala, recimo, in je pač babica želela, da bilo to pač za trajni spomina, ne? Ja. Mi smo dali to na šalčko in tele njene risbice, res lepe risbice, no, so na šalčki. Ok, jaz imamo eno idejo, ne? Povej. In pač to je moja ideja in to bomo naredili, ne? Ja. Mogoče tudi v sklopu te oddaje, pač od zadnji bi pisali ta veseli dan. Ok. Od spredi bi bila moja fotka, taka malo živalska, ne, ja. Pa bi pa tako imel une dinozavrske, kakor da je raztrgana. Ok. Razumem. A bi se to dal? Če bi imel fizično raztrgano? Vsaka bi mogla biti, ja, tako kot da je dinozavr malo potrgal. In pa bi tako pisal, ta Marcel mene čist raztrga. To je pa dobra ideja. Je, jaz ne? Sem za take zadeve. A ne, ja? Da je huda. Ja, ja. Sem imela že dost majic s takimi norimi napisi, ja? Ampak ta je pa super, ja. In bi bilo tako malo dizajnersko, veš, bi se malo kože videl. Okay. Koža bi dihala, kar je zelo pomembno, ne, danes. Dajmo se to zmeniti. Bova naredila. Okay. Boš pomagal, ne? Bom pomagal. Ok, veš, ne, no. Kratek glasbeni predah, pa pridemo nazaj. O, živjo, živjo. Pa smo nazaj ta veseli dan, z mano je še vedno Tami. Iz Tiska in vezenine, in bara Sence, in šivanja, in vezenja, in vse. Pa še nekaj znaš. Kaj? Še na avte. Ja, lej, nalepke, to sva tudi pozabila povejati, ja. Ja. Lej, recimo reklame, ne, na avtomobilih, ja. Ker Karov Wrappinga nimam, ne, še ne, se bom pa tudi omogočila. Kaj je Karov Wrapping? To je pač, recimo, da oblečeš avto v celotno folijo, ne, zdaj je zelo modern, da so pač te karbonske folije, da so gore, ja. Ne, in da narediš avto še bolj športen, kakor je športen, ne, razne črte, no, črte to jaz naredim, ne, ja. Da bi šla pa v neke detajle, recimo, da bi se pač neke blatnike, da bi še oblačila, to zaenkrat še ne, no, ker to je pač posebna tehnika, sej s temi folijami se da ful dobro, to treba dobesedno nategant gor, ne, ja. In sem rekla, lej, ko bom probala to na kakšnem avtomobilu, bomo videli, kako bo šlo in potem lahko eno kvaliteto ponujem naprej, ne. Drugač pa nalepke, reklamne nalepke, naprimer, da bi ti imel ta veseli dan gor na avto, ja, ne, ja. Ti jaz to naredim. Ja? Komod. Potem razne napise na table za, recimo, pozor, ne, od pes, ne, in te zadeve, to tudi jaz naredim. Stenske nalepke, naprimer, ne, za na steno reklame, veš, ko so razni taki navdihujoči. Ti so zdaj ful lepe, ja, da, ful, samo, dobiš samo angleške, ne, ja, le, jaz sem ja. Pa naredila po naročilu, ne. In tako tudi v slovenščini naredimo, ne? Bova se slišala. Pa tudi kakšnega dinozaura tudi naredimo, ne? Mi pa povej še nekaj, ne? Ti si bila pa že v naši bajti. Ja, tako? Tako je, ja. Koliko časa nazaj? To je nekje 4 leta nazaj. Ja? Sem bila nazadnje tukaj. Ja? In potem je začel po meni trebušček rastati, ne, ja. In se nisem mogla več med sceno premikati, ne, in sem imela že malo prevelik trebuh, sem rekla, lej, to bo treba malo nehati, ne, no, pa sem si eno pauzo vzela in evo, sem pa z vami tukaj kot gostja. A takrat si bila pa voditeljca? Takrat sem bila voditeljca, ja. Česa? Bila sem voditeljca v Gankarja, ja. Potem sem bila na Radio Veseljak, sem ja. Bila tudi voditeljca, sem bila moderator,
sem bila popodanska oddaja, potem sem bila, kaj je bila oddaja, Lisjakov Kurnik in z Rafaelom, ne, z voditeljem sva bila skupaj. Potem razne preditve smo imeli v zunija, ne, tako da sem bila tako aktivna. Uno Gankar, to je tist, ki govoriš proti kameri in ljudje kličejo noter in... A celo uro samo govoriš. Ja. Daj mi povej, kako ti to rata. Jaz to ne bi zmogla. Ej, ne vem, jaz sem že od majhnega gobčna, ne, in moja hčerka Nika, ne, je isto to najbrž pomen dobila, ne, non-stop govori, poje in... Tako da ja, le, jaz to že od majhnega non-stop govorim, jaz sem raztrgan dohtar in ne vem, meni sploh ni bilo težko. Potem smo imeli tudi dobro sodelov, kaj je bila zrava, ne, ponovat se lepo dve, tri, no. In to smo se non-stop med sabo tudi malo pogovarjali, ne, meni nikoli ni zmanjkali, potem sem jaz kakšno ucvrla, ne, jaz nisem mogla nehati smejati, ne, absolutno to niso stran odrezali, ne, ja, to je najbolj zanimivo, ne, in je hitro ena ura minila, no. Tako da ful mi je bilo lepo, tako enostaven, no. Ja, ne moram verjeti. A še malo probala še? Ja bom, lej, sej lepo vzemam, vso to zadeva, da vse rekel, da bom tiha, ne. Sej to je. Malo več povema, ne, lepo bo ena ura takole mimo, ne. To bi rabo, vidiš. Ano da. Tako pomoč. Ne, jaz veš, kaj včasih je to malo naporen, veš, da ti non-stop, ko je nekdo govori, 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 ne. Včasih rabo kakšen počitek, ne. Ali pa ono, malo tišino, veš, ne. No, pri meni moraš reči, ne, bod tih, ne. A res? Ja, moja mami me je prosila, sam pet minut. In sem ložaljena, sem kot zakva, se ne govorim skozi. Ja, itak, da skozi govorim, ne, tako da ja, taka sem. Tami, daj povej, kje te lahko gledalci pa gledalke najdejo, ki bi želeli, naprimer, kakšno tako zanimivo kapo. Pripravljam svojo spletno stran, zaenkrat sem na Facebooku, Tami Tatjana, ali pa Tisk in Vezenine Tami. V Senca baru pripravljam pač neko neoglasno desko. Šiški. V Šiški, ja. Bom pač naredila pač nek razstavno izložbico, tako je, hvala. In bom imela pač noter par artiklov, ne. Ampak vsem, se strinjam s tem, lahko kupiš tist artikel, ne. Pač bom naredila pač par artiklov po svoje, ne. Lahko je tvoj ime gor, ne. Ja. Le, zelo te lahko še malo presenetem, ne. Ok. Sem tukaj malo skrila, to imam samo zate. Ker si pač tak sonček, se smejaš, ne. Kako lepo! Evo, to samo zate. The best! Pakšno kavo boš dobil noter, no? Ja? Jaz nisem zelo kave prinesla, ki nisem vedela, da pogrešaš, ne? O, kjero lepo darilo. To pa je lepo darilo. In to je samo zate, personaliziran, ne, in upam, da ne boš razbil, ne? Super. Ne, to pa res ne bom. Tako da ja, sem po internetu, me najdete, ogledano po Facebooku me najdete, neki artiklov imam, ja, sem zelo malo pridna, sem malo poslikala, ampak veš, koliko artiklov je, ki jih še nisem poslikala in sem jih že vdala in mi je žal, da nisem slikala, potem par slik mi je šlo v maloro, ki mi je računalnik crknul, ne? Ja. In ga imam še zdaj doma, pa ga nisem, nisem potegnila ven stvari, ne? Veš, kaj se da vse rešiti, ne? Ja, seveda. Daj mi sem povej, če bi si jaz želil nalepko na avto, ne? Ja. Prideš k meni. A je to cool, če imaš 20 let star avto, ki je že malo bogi, nisem sanji, pa nalepka gor? Lej, ma zaradi mene imaš lahko karjolco. Ja? Ja, karjolco, karjolco. Ni noben problem, vse se da zrihtati gor. Treba samo očistiti in nalepka prime gor. In ti jo bom minimalno 9 let garantirano gor držala. Jaz se toliko časa ga mislim še imeti. No, evo, zmenjeno. Ok, Tami, hvala lepa, da si prišla. Hvala za povabilo. Bomo prišli v uno izložbo pogledati, ne? No, pridite, pridite. Z mano už pa še kaj naredil, ne, kdaj? Ni problema. Tako. Ok, važi. Gremo na oglase, pa pridemo spet nazaj, bomo pa spet športno aktivni. Tako.